Projekt, pri katerem so sodelovali tri učiteljice in okoli 200 učencev od 1. do 9. razreda, so razdelili na dva dela. V prvem delu smo učiteljice odšle na izobraževanje v Nemčijo in Veliko Britanijo, tam smo pridobile dodatna znanja, veščine, ideje. Potem v drugem delu smo pa te spremembe vnesle v pouk. Tako je bilo veliko mednarodnega sodelovanja, saj so bili učenci v stiku s svojimi vrstniki iz drugih držav. In preko tega so v bistvu ugotavljali, da so si podobni. Kljub različnemu kulturnemu okolju, ozadju, smo si zelo podobni, imamo podobne želje, interese. Zelo zanimivo je bilo, da smo po Skypu, ko smo se pogovarjali iz druge države, tudi z učenci, ko smo si povedali razne, na primer o okolju, smo si povedali razne stvari. Učili smo se razne vrste glagolov, števila, vse živo. Meni je bilo pa najbolj všeč, so mi bili tudi te števila do 1000 in naprej. Meni je bilo všeč, ko smo spoznavali recimo angleško slovnico, pa ko smo brali različna besedila iz različnih člankov, iz časopisov. Leto smo že brali članek o pandah, kako je naraslo število pand. Lani, decembra in januarja letos, so pač iz arabskega polotoka prišli begunci in migranti. In smo tudi po internetu gledali posnetke, kako poteka vojna, ko so snemali z droni. Kot so še povedali mladi, je znanje tujega jezika pomembno ne samo pri sporazumevanju z vrstniki iz drugih držav, pač pa tudi pri poslušanju tujih pesmi in gledanju tujih filmov. Ugotavljamo, da so neki napredki, da nam takšen način poučevanja ustreza in nameravamo s tem nadaljevati tudi v prihodnosti. Poleg angleškega so se učenci v okviru projekta učili tudi nemški jezik.